že tukaj Valentin. Zadnje čase hodim okoli obiskovati ljudi, jim razširjati informacije za izboljševanje razmer na svetu, zbirati finančno podporo in potem marsikdo potoži, kako so bili včasih boljši časi in kako je sedaj hudo, da nimajo denarja, da nimajo sredstev. In ko jih vprašam, kaj je vzrok za to, si rečijo, ja, to so pa politiki krivi. To so pa krivi tisti, ki so na oblasti. Oni so to zakuhali. Potem jih pa vprašam, kdo je bil pa zaslužen za to, da so bile včasih razmere boljše. In takrat se seveda zamislijo. Torej, trenutno v sedanjem času, ko imamo povečano stopnjo nekih gospodarskih in finančnih problemov, vsi ljudje obtožujejo politike za to. Toda, ko so imeli takrat ti posamezniki vsega dovolj, ali so bili takrat tudi v zavedanju, da so za njihovo blagostanje odgovorni politiki in ali so bili takrat politikom hvaležni? In odgovor je seveda, da ne. Kajti, če bi se to zavedali, potem tudi ne bi v sedanjem času politike obtoževali. Skratka, problem v družbi je to, da ko ima vsak od nas dovolj stvari za sebe, za svoje preživetje, zapademo v stanje ignoriranja drugih. Nas ne briga za druge. Se ne brigamo za to, kako deluje ta svet. Ne zanima nas. Živimo lastno življenje in prepustimo drugim, da upravljajo za tem svetom, brez da bi mi vedeli, kako se to počne. To pa seveda dopušča tem ljudem, ki potem pridejo na oblast, da stvari spremenijo tako, da prekomerno bogatijo, da imajo samo lasten interes zadovoljen in da zgubijo interes za druge ljudi. Odgovornost za stanje na svetu je torej na vsakem od nas. Kajti, če se nehamo zanimati za druge ljudi, za to, kaj drugi počnejo, na kakšen način to počnejo, in kakšne so posledice njihovih dejanj. Potem tvegamo, da bodo ti ljudje zapadli v sebičnost in da bodo posledično škodovali tudi nam. In seveda sedaj dejansko izkušamo posledice tega egoizma določenih posameznikov, ki pa je seveda bil dopuščen iz naših strani, ker se nismo brigali za to, kaj počnejo. Sedaj se vsak bori za svoje preživetje in pravi, ja, nimam časa se ukvarjati z politiko, za tem, da bi druge ljudi nadzoroval, da bi se poglabljal v to, kako ta svet deluje. Ampak kaj pa takrat, ko so imeli ti ljudje dovolj, ko so zlahka poskrbeli za svoje preživetje. Takrat so imeli čas. Kaj je bil pa takrat izgovor za to, da se niso pozanimali, kako deluje globalni sistem, kako deluje družba. Skratka, to so stvari v razmislek vsem,
ki krivijo politike, ki sovražijo politiko, da se zavedajo, da so tudi oni odgovorni, da smo mi vsi enako odgovorni za razmere na tem svetu. Tako z neko aktivnostjo, tako kot z neko pasivnostjo. Kajti vse tisto, kar ignoriramo, še naprej dopuščamo pri obstoju. Naloga vsakega od nas torej je, da se začnemo zanimati za to, kako ta svet deluje. Šele ko bo vsak od nas, od slehernih posameznikov družbe, postal odgovoren za vse, kar obstaja na tem svetu, ko bo povečal svoje zavedanje in ko bomo na ta način vzpostavili direktno demokracijo, torej da bo vsak glas štel, takrat bomo lahko zagotovili, da se te stvari ne bodo več ponavljale, da bomo lahko sodelovali enakovredno v sistemu, kjer se bo zagotovilo za potrebe vsakega posameznika. Še več informacij glede tega pa si lahko preberete v opisu tega videoposnetka. Hvala za posluh in nasvidenje.